Mojceja Podgoršek, o mlinarju, ki je za knjigo Mlin prodal. Pred davnimi 500 leti se je v majhni kmečki vasici na Dolenjskem v Rašici po imenu mlinarju in mlinarici rodil sin. Upala sta, da bo njen sin zrasel v krepkega moža, zato sta mu dala ime Primož. V isti vasici sta živela še dva mlinarja. Zgodilo se je, da sta se tudi njima rodila sinova. Prvemu je bilo ime Filip, drugemu Gregor. Tako so Primož, Filip in Gregor skupaj odraščali. Primož je imel rad živali in večkrat je kakšni žabi, polhu ali kači rešil življenje. Filipu pa živali ni bilo mar in je brez slabe vesti mačkom zvijal repe, kokošim strigel peruti in metuljem trgal krila, da niso mogli več leteti. S Primožem sta si bila prav zaradi tega večkrat v laseh. Gregor, ki je bil nekaj dni mlajši od obeh prijateljev, pa je rad posedal pred domačim mlinom in lenaril. Čeprav so bili vsi trije sinovi mlinarjev, pa so si bili med seboj tako različni, kot so si bili različni njihovi očetje. Trubarjev je, zato bo hodil v najboljše šole, je rekel Primožev oče. Zato, da žito zmeliš v moko, pa res ni potrebna velika učenost, je pripomnil Filipov oče. Čas bo izgubljal z branjem tujih knjig, se je s Filipovim očetom strinjal tudi Gregorjev oče. Tako so Primoža, Filipa in Gregorja vzgajali njihovi očetje z namenom, da bi nekoč postali uspešni in bogati mlinarji. Veliko časa so preživeli skupaj in kovali načrte za njihovo prihodnost. Medtem pa so njihovi sinovi uživali v brezskrbni otroški igri v vodi, ki je poganjala ogromna mlinska kolesa njihovih domačij. Vsega so imeli v izobilju, čeprav je revščina potrkala skoraj na vsa vrata v vasi. Vendar ne na njihova. Kruha so imeli dovolj in zvečer niso nikdar legli lačni spat. Tudi Primožu ni bilo vseeno, da so bili v vasi tudi otroci, ki zaradi revščine niso hodili v šolo. Rad bi jim pomagal, pa ni vedel kako. Če ne bodo hodili v šolo, bodo nekega dne še revnejši od svojih staršev, je glasno razmišljal Primož. In kaj potem, neumni so in takšni bodo ostali, je brezbrižno rekel Filip. Prav zares, če ne bodo znali brati in pisati, si z njimi strinjal Primož, ki je kmalo opazil, da se revščina in neznanje podajata roki. Meni znanje nič ne koristi. Vse, kar moram vedeti o delu v mlinu, me bo naučil moj oče, se hitro oglasil Gregor. Vedno je dobro znati kaj več, se z njim ni strinjal Primož. Če odmislim strogega učitelja, se v pogovor umešal Filip. Jezika, ki se ga učim, ne razumem. Ne vem, zakaj moram pisati in brati v tujem jeziku. Ker nimamo svojih knjig. In ker tisti, ki zaradi svojega znanja nekaj veljajo, govorijo nemško, mu je odgovoril Primož. Hočeš reči, da mi Dolenci ne veljamo nič? Se je začudil Gregor, ki mu je bilo sicer vseeno, v katerem jeziku je bral in pisal. Ni pa mu bilo vseeno, da kot Slovenec ne pomeni veliko. Veljamo toliko, kolikor znamo, mu je odgovoril Primož. In ne znamo prav veliko, če še knjig nimamo svojih, je pametno pripomnil Filip. Prav imaš, se je z njim strinjal Primož. Majhni smo in nepomembni. Ne spoštujejo nas. Toda, če bomo dovolj pogumni in ponosni, se bo to nekega dne spremenilo. Tudi mi bomo imeli knjige v svojem jeziku, je odločno rekel Primož. Zakaj pa ti, ki si pameten in učen,
ne napišeš knjige? Mu je bolj v šali kot zares rekel Gregor, ki je Primožu nekoliko zavidal, ker je tako tekoče govoril, bral in pisal v nemškem jeziku. To ni tako preprosto, se je branil Primož. Toda od tistega dne naprej so ga preganjale prijateljeve besede. Kadarkoli je o čem pisal, si je želel, da bi pisal v svojem domačem jeziku. Želel si je, da bi bilo tudi najpreprostejšim ljudem dosegljivo znanje iz knjig in bi lahko tako premagali revščino, ki ni bilo videti konca. Primož se je prav zaradi njih še bolj posvetil učenju in bil prepričan, da jim bo nekega dne lahko pomagal. Imel je srečo, da ga je oče podpiral v njegovih prizadevanjih po znanju. Mama pa ga je spodbujala, da je na vse mogoče načine pomagal revnim. Tako je nekega dne predlagal svojima prijateljema. Podarimo nekaj moke iz naših mlinov. Čemu? Je zanimalo Filipa. Še nihče v vasi ni umrl zaradi lakote. Zato pa je marsikdo lačen, ga je opomnil Primož. Se bodo že znašli. Je zamahnil z roko in predlagal, kaj bi se igrali. Primož pa ni odnehal. Odnesel bom nekaj vreč moke Jurčkovi. 7 jih je v družini, Jurija pa že nekaj časa ni v šolo. Ni opustil dobrih namenov Primož. Jih boš odnesel, ne da bi povedal svojemu očetu? Je zanimalo Filipa. Saj se ne bo jezil, je rekel Primož, pa čeprav v resnici ni bil povsem prepričan. Iz našega mlina moke ne bomo podarjali, je odločno rekel Gregor. Kakor želita, je rekel Primož in se takoj odpravil v mlin, da uresniči svoj namen. Čez rame si je oprtal veliko vrečo, v kateri je bilo več manjših zvitkov moke pripravljenih za prodaj. Ne da bi v tem povedal očetu, je odšel v vas in delil moko vsem, za katere je mislil, da jo potrebujejo, pa je ne morejo kupiti. Tolažil jih je in jim ulival novo upanje. Govoril jim je, kako se bodo nekega dne učili iz knjig, ki bodo napisane v njihovem jeziku in kako bodo z znanjem premagali revščino. Nazadnje se je ustavil še pri Jurčkovih in jim pustil kar 4 zavitke moke. Potem je nekaj moke natresel še ptičkom in suhimi skorjami kruha nahranil potepuške, pse in mačke. Ko se je tako zadovoljno s prazno vrečo vračal domov, je že vdaleč zagledal očeta, ki je stal na hišnem pragu. Če tudi me bo premlatil, je hvaležnost, ki sem jo ugledal v očeh tistih, ki sem jim prinesel moko, vredna vsakega udarca, ki ga bom prejel, si je mislil Primož. Toda oče mu ni ničesar očital, pa tudi z udarci mu je prizanesel. Namesto teh mu je rekel: pripravljen si, čas je, da pojde z doma. In tako je Primož odšel v širni svet. Poslovil se od svojih prijateljev in domačih. Filip in Gregor sta potočila kar nekaj solz, ko jo je zapuščal. Ne cmerita se, raje se veselita z mano, ju je z nasmeškom na ustnicah tolažil Primož. Domov se vrnem s knjigo, ki bo natisnjena v slovenskem jeziku, v našem dolenjskem narečju napisano knjigo. Glej, da kmalu prideš, sta mu zabičala prijatelja, ki bi raje videla, da bi ostal doma. Kmalu se vidimo, ima je zaklical Primož, ki se je veselil svojega odhoda, saj je vedel, da bo v tujini hitreje prišel do znanja kot doma. Tako je Primož odšel v tuje dežele po še več znanja. Filip in Gregor pa sta prevzela vodenje domačih mlinov in skrbela za ostarele starše. Ko sta ob večerih posedala pred mlinom in premlevala trenutke, ki sta jih preživela skupaj, sta se večkrat spomnila Primoža. Ni mu lahko, tam zunaj v neprijaznem svetu, je rekel Gregor,
ki mu mlinu zaradi njegove premajšne delavnosti in nespretnosti v računanju ni šlo najbolje od rok. Tako pogumen mora biti, da sploh ustraja v resnici in pravici za vse. Je svojega prijatelja občudoval Filip, ko je slišal, da ga nenehno preganjajo, ker je bil v srcu pošten. Zase tega zagotovo ni mogel reči. Ljudje so hitro opazili, da je moko zaračunaval več, kot je bilo treba. Žito so zato raje mleli pri trubarjevih. Ne Filip, ne Gregor nista postala niti bogata, niti uspešna mlinarja. Vedno je bil pametnejši od naju. Je brez sramu priznal Filip. Rad se je učil in rad je pomagal ubogim. Je svoje priznanje prijatelju izrekel še Gregor. Da bi se le srečno vrnil domov. Sta se strinjala prijatelja, ki sta Primoža in njegove nasvete že pošteno pogrešala. Primož pa si je, namesto da bi služil kruh z mlinom, ki ga je dobil od očeta, v tujih deželah prizadeval, da bi Slovencem natisnil prvo knjigo. Preprostim ljudem je želel pomagati do znanja, zato je kar sam napisal knjigo Katekizem in dodal še abecednik, da jim bo v pomoč pri branju. Celo svoj mlin je prodal, da je prvi izvod natisnjene knjige v slovenskem jeziku iz tujine lahko poslal domov. Tako se je Primož s katekizmom in abecednikom vrnil v domači kraj. Življenje v domači vasici je bilo še teže kot takrat, ko jo je zapustil. Toda bil je vesel, da je spet doma med prijatelji in preprostimi ljudmi. Tudi Filip in Gregor sta bila zaradi njegovega prihoda srečna, kot že dolgo ne. Pa si jo res napisal? Je bil nadušen Filip. Prvo slovensko knjigo in to v našem dolenskem narečju. Wow! Kot sem obljubil, se je veselil Primož, ki je po dolgem času spet objel svojega prijatelja. Brez znanja in poguma, ki ga imaš na pretek, ti ne bi uspelo. Je njegovo delo občudoval tudi Filip. Pa ti je vse pridobljeno znanje tudi koristilo? Ga je vprašal Gregor, ki mu je postalo jasno, da je znanje ključ do uspeha. Vse znanje, ki ga kdajkoli pridobiš, ti nekega dne pride prav. Mu je odgovoril Primož in prijateljema, tako kot vsem v vasi, podaril svoj prvi natisnjeni knjigi v slovenskem jeziku. Katekizem in abecednik. To se je zgodilo davnega leta 1550. In prav od tistega davnega leta 1550 naprej se Slovenci lahko veselimo svojih knjig. Zato naj ne bo nikogar, ki bi se rad nad slovenskimi knjigami pritoževal. Primož Trubar je za eno samo slovensko knjigo celo svoj mlin prodal.